Nocoj v novicah. Režimski mediji v tem tednu presegli običajno število zavajajočih in neresničnih objav. Damir Črnčec ujet v prisluhe nacionalnega preiskovalnega urada. Slovenska pekovska podjetja so med najboljšimi na svetu, manjka pa mladih pekov. Na Bledu se bo do konca prvomajskih praznikov nahajalo mnogo kač in drugih plazivcev iz celega sveta. Študijski center za narodno spravo je izdal novo številko znanstvene revije Dileme.